Pozdravljeni, dragi otroci! Prijazno dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. V tokratni zimsko obarvani pravljici bomo spoznali luštno sovico, ki je bila povsem bela in se je v zasneženo belem obarvanem gozdu skorajda izgubila. Njena sicer neobičajna starša sta se spomnila odlične zamisli. Le kako jima je uspelo, da je sovica ponovno postala vidna? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Božična kapica. Mala sovica je bila majhna, to pove že njeno ime. Bila je drobcen mladiček, ko sta jo nekega lepega jesenskega dne izgubljeno našla v gozdu zajklja in jazbec. Ja, nikar ne joči, mala sovica, jo je prijazno ogovorila zajklja in jo pobožala po puhasti glavici. Pazila bova nate, dokler ne boš dovolj velika, da boš lahko sama skrbela zase. Odnesla sta jo domov in skrbela zanjo, kot bi bila njuna. Toda paziti na malo sovico je bilo včasih precej težko. Ne delaj tega, mala sovica, je rekla zajklja. Tega tudi ne, je rekel jazbec. Tega pa še sploh ne, je dodal njun prijatelj Krt, ko je mala sovica cefrala njegove najljubšo pregrinjalo. Ja, paziti na malo sovico je bilo večkrat zares presneto težko. Ko je prišla zima, je postalo vse skupaj še bolj naporno, kajti živali večkrat niso več videle, v kaj se podaja mala navihanka. In zakaj? Zato, ker se je njeno puhasto belo perje kar zlilo z belim snegom in je v njem preprosto izginila. Mala sovica je imela sneg zelo rada. Ker je bila prepričana, da je nihče ne vidi, se je dan za dnem brezskrbno igrala v njem. Le še 5 dni je do Božiča, je nekega jutra, ko so snežinke ovijale zemljo kot zavesa iz ledenih kristalov, veselo ugotovila zajklja. Krasila je božični kolač in ko je že skoraj končala, je prišlo na misel nekaj prav posebnega. Za Božič bom mali sovici podarila kapico, je rekla jazbecu. Lepo živo rdečo kapico ji bom podarila in ko bo šla ven, si jo bo dala na glavo. In tako bomo vedno vedeli, kje je in kaj počne. Zajklja je mali sovici res sešila kapico iz živo rdečega žameta in ji jo podarila za Božič. Sovica je bila zelo vesela, vendar najprej ni vedela, kaj bi z njo. Kadar bo šla ven, jo moraš imeti na glavi, je pojasnila zajklja. Tako bomo vedno vedeli, kje si. Kmalu zatem so se živali odpravile na sprehod v zasneženi gozd. Mala sovica se je kot vedno tudi zdaj igrala, se prekopicevala in skakala v snežne zamete. No, zdaj pa končno vemo, kje je, si je oddahnila zajklja. Toda prav takrat se je zgodilo, da je izza debelih dreves skočila velika kosmata lisica in pohlepno iskala kaj okusnega za svojo božično večerjo. Živali so stekle v skrivališča, mala sovica pa je utrpnila v snegu. Bila je prepričana, da jo bo skril, kot jo je do zdaj. Toda pozabila je na svojo novo rdečo kapico. Lisica se je obliznila. Mala sovica, je zacmokala. Tako si ljubka v tej rdeči kapici, da bi te kar požrla. Beži, mala sovica, beži, so kričale živali iz skrivališč. Teci, kolikor te neso nožice. In mala sovica se je spustila v dir, motovilila skozi sneg, padala, se pobirala, prekopicevala in tekla in tekla. Za njo je dirjala lisica, vse dokler... Joj! Mala sovica je zdrsnila po strmem bregu, izgubila svojo rdečo kapico in se z vso silo zaletela v snežni zamet. Obstala je čisto pri miru. Lisica je oprezala na vse strani. Še vedno je videla rdečo kapico
svoje večerje pa ne. Mala sovica namreč izginila. Beli sneg jo je spet dobro skril. Zmedena lisica se je s krulečim želodcem odplazila stran, sovica pa je stekla k zajklji in jazbecu. Rešena si, je vriskal jazbec. Ja, morda pa tista rdeča kapica le ni bila najboljša pogruntavščina, se je strinjala zajklja. Nežno je objela malo sovico in vsi trije so se srečni odpravili proti domu. Mala sovica je bila svoje kapice vedno bolj vesela in kaj kmalu je ugotovila, kako uporabna je. Vsak dan je zlezla vanjo in navdušeno prebirala knjige. Ja, brez dvoma čudovita pravljica. Bravo zajklja in jazbec za sijajno idejo o rdeči kapici. Čeprav se je izkazalo, da je sovica postala veliko bolj ranljiva, a se je na srečo vse dobro izteklo. In lepa rdeča kapica je poleg tega postala zelo uporabna. Otroci, v mojem knjižnem kotičku lahko prisluhnete še številnim drugim zimskim pravljicam. Pozdravček prav vsem. Čau, čau. Ja, ta rdeča kapica te je pa skoraj stala življenja, ne? Ampak še dobro, da ti je potem padla. Ups, tako kot sedaj.